2004, ko so nam obljubili, da bojo kanalizacijo zgradili. Ko je bilo v planu. Ja, ja, je danes 2014, pa še niti projektov ni nič. Nič ne, ja, sem videl. Zdaj zahtevati od ljudi, da zgradijo same čistilne naprave. Biološke čistilne naprave, na upihovanje, vem, kako je zakon. V vasi nimaš kam postaviti. Nimaš kam postaviti, ja. Je v redu zakon, samo ni bilo nobenega, ki bi rekel dotično, to moraš narediti, rok imaš toliko. Ja. Bla, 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 je bil. Ja. Če, jaz, če takrat ne bi komunala naredila Marjetico 2011, ne, in noter napisala, da to radimo, verjetno se o tem ne bi niti pogovarjali. Zato, ker oni niso toliko zavestni, da bi občane obvestili o tem, seznanili, povedali, imate rok, imate možnost, kje, kako, zakaj. Pa, zdaj pa na cesti, ki je 4 metre široka pred hišo, ki nima nič pred sabo, tam gre kanal, gre voda, skopati 3x3 za eno čistilno napravo. Ow. Kam smo prišli? Po drugi strani, v Kopru imaš tudi tak primer, da ko stopiš na cesto, ni več tvoje, ampak tam so pa uredili, pa že 3x popravljali vso infrastrukturo. Na vaseh pa nič. Pa ne sem pa nas. Sem šokirana, ko sem ugotovila, da v dekanih so začeli pred 3 leti, ja, pred 3 leti in da ne bodo še končali v nekaj letih kanalizacijo. Eno ljubo vas dekani. Ne, po drugi strani pa dajejo, pa kupuje stvari, ki ne padejo v koper. In si izmišljuje stvari, ker to je njegova volja, leki. Ja, to ni od nobenega volja, to je njegova volja in tisti, ki ga podpirajo. Sej je v redu, da podpirajo Koprčani, ožji del Kopra, da rekli za ledje, 5 km mogoče, ne. Ma ni gremalo ven, na periferijo, vidi kaj je tu. Jaz, Srednje mesto mora imeti neki izgled, ja. Mora imeti neki, da pokažeš, ne, da je res občina na nivoju, ampak je treba tudi kakšen kilometr iz ven skupra. Ne, pa ne treba nič kazati, da je občina na nivoju, vid, da je stvar, to je zgrešeno ne? Kazati, da je občina na nivoju. Prav bi bilo vprašati ljudi, koliko so zadovoljni. Tako. Ne pa občina na nivoju. Kaj me briga dol palme, kaj me briga tlak, ki nima ene sence, da se lahko sprehajala v tem vremenu ali pa zvečer? Ta je edina resnica ja. Vseh treh mandatih. Ja. Naredil Boznico, Hrastovo in naši krajevni skupnosti, zdaj moramo biti vsi veseli. Naša krajevna skupnost je največja v občini Koper po kvadraturi. Ima več, skoraj polovico vseh pokopališč, ki so v občini Koper v upravljanju. Zdaj, ne vem, zakaj so se zmenili. Celo? Ja. Na nekaterih ni niti vode, da ne govorimo, koliko je cest, da ne govorimo, kakšne so ceste, ki si jih lasti država, ki si jih lasti občina. Nič niso naredili v 12 letih. Imamo Kobajagi neko čistilno napravo tam blizu Bobrov, če veste, kje so ja. Izviro Rižane. Ja, ja, ja. Ma, jaz nimam pojma, ali ta zadeva funkcionira ali ne? Sej razume človek, da ne more vse naenkrat, ampak prekrasno so začeli, ne? Jaz pa mislim, da, jaz pa mislim, da niti začeli niso še, ta pravo. Razmišljajte o tem. Določene tu je problem, kaj je največji.